Hvala za besedo, podpredsednik. Prav lepo pozdravljene državna sekretarka in kolegice poslanke in poslanci. Problematika razširjenosti organiziranega in finančnega kriminala v povezavi s pranjem denarja je vedno bolj aktualna. Tveganja pa v zadnjih letih povečujejo različne oblike financiranja terorizma. Kriminalne dejavnosti stremijo k ustvarjanju protipravne premoženjske koristi. Pranje denarja predstavlja resno grožnjo stabilnosti in celovitosti delovanja finančnih ustanov, škoduje stabilnosti in ugledu finančnega sektorja država, ogroža notranji trg in njegovo konkurenčnost. Predvsem pa dolgoročno slabi zaupanje v demokratične institute sodobne družbe. Denar je opran, ko je njegov pravi izvor ni razviden in ima vse lastnosti legitimno pridobljenega premoženja. Končni cilj pranja denarja je postopna vključitev opranega denarja ali premoženja v običajne poslovne tokove, ki so sestavni del zakonite poslovne dejavnosti oziroma investiranja v obstoječo ali novo kriminalno dejavnost. Zaradi navedenega, kot tudi na podlagi primerov iz prakse, je tudi Slovenija pristopila k reševanju te problematike in tako v letu 2016 sprejela zakon o preprečevanju pranja denarja in financiranja terorizma 1. Z omenjenim zakonom smo v slovenski pravni red prinesli uredbe oziroma predpise Evropske unije, ki preprečevanje pranja denarja in financiranje terorizma podrobneje urejajo na nivoju celotne Evropske unije. Njeno osnovo pa predstavlja direktiva Evropske unije 2015/849. Določbe omenjene direktive so bile v slovenski pravni red večinoma že prenesene s prvotnim zakonom. S tem predlogom zakona pa se nadaljuje implementacija evropskih predpisov in vpeljava izboljšav v delovanju sistema preprečevanja pranja denarja z namenom ohranitve ključnega načela zaščite slovenskega finančnega sistema pred posledicami pranja denarja in financiranja terorizma. Na podlagi pripomb in predlogov zavezancev ter ugotovitev nadzornih organov so predlagane naslednje rešitve. Popolnitev dikcije nekaterih obstoječih določb in nove določbe, ki odpravljajo nejasnosti, omilitev določenih obveznosti zavezancev, ki so v obstoječem zakonu strožje in nesorazmerne, dopolnitev nalog in obveznosti zavezancev, uvedbo novih institutov oziroma orodij, dodatne pristojnosti nadzornih organov, prilagoditev prekrškovnih glob ter redakcijske izboljšave obstoječega zakona. Pranje denarja je močno povezano s financiranjem terorizma, ki je postal izredno resna grožnja miru in družbenemu razvoju tako na evropskem kot na globalnem nivoju. Zato je pomembno, da se zakonske rešitve oblikujejo na čim višjem nivoju skupnosti. Pranje denarja pa je problematično tudi z naslova utaje davkov, s čimer se siromaši državni proračun. Zato ga je potrebno omejiti in izkoreniniti. Ker pa so osebe, ki se s pranjem denarja aktivno ukvarjajo pri svojem početju inovativne, mora zakonodajalec sprotno novelirati svojo zakonodajo in se tako aktivno odzivati na nove razmere. Kljub temu, da so bile na seji odbora za finance podane številne pripombe in tudi v pisni obliki strani informacijskega pooblaščenca ter zakonodajno-pravne službe, smo v Slovenski demokratski stranki mnenja, da je predstavnik urada za preprečevanje pranja denarja dovolj jasno podal obrazložitve, da je Republika Slovenija zavezana k upoštevanju mednarodnih standardov in priporočil Mednarodne organizacije za finančno ukrepanje, ker nam tako zagotavljajo dostop do ustreznih mednarodnih, finančnih, upravnih in drugih informacij. Zato bomo v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke predlog zakona o preprečevanju pranja denarja in financiranju terorizma enotno podprli. Hvala. Za besedo, predsedujoči. Zdaj, zakaj je potrebno danes glasovati proti temu zakonu? A si res danes vi tukaj, ki boste glasovali za v tej dvorani, želite, da bo minister Dikaučič, ki je v kazenskem postopku zaradi suma kaznivega dejanja utaje davkov in pozor, pranja denarja, pazi še enkrat, pranja denarja, potem odločal o tem, da vam bodo vpogledovali v vaše dokumente, osebne podatke, finančne transakcije, celo v vašo zdravstveno stanje. Pazite, zaradi česa? Zaradi suma pranja denarja. Veste, kako temu rečemo v Mariboru?
Pa kaj si ti, Janor? Seveda bom glasovala proti.